9. marec, danes smo pri varuhini človekovih pravic. Gremo not. No takole, ena resna zadeva se je zgodila v Sloveniji. Pri varuhu človekovih pravic danes, 9. marca 2018, je varuhinja človekovih pravic prepovedala snemanje javne seje o varstvu človekovega okolja v Sloveniji. Ja, živjo. Danes smo 9. malega travna 2018. Varuhinja človekovih pravic je naredila javni posvet na temo okolje in prostor človekove pravice. Tukaj imamo tudi komisijo za preprečevanje korupcije. Situacija je taka, mi smo hoteli to zadevo posneti, ker je bila javna in nam niso dovolili, da snemamo javno soočenje dejstev, kako se zemlja, zrak, voda pri nas onesnažuje. Na koncu, ko smo hoteli med sabo si pobrati še podatke, vsi so, se pravi, mi smo se mogli mailov izmenjati med sabo civilna iniciativa, s tem, da varuh človekovih pravic bo pobral naše podatke. Tukaj je kup enega pogovarjanja, dejanskega urgiranja v smeri izboljšanja življenjskega prostora pa ni. Tako da je civilna iniciativa, ljudje, zbudite se, angažirati se morate, ker so nas vsi na civilu postali. Toliko za enkrat. Oj, živjo. Zdaj bi podal eno izjavo za javnost. Danes smo 10. malega travna, včeraj smo bili pa pri varuhini človekovih krivic. Namreč pozval sem jo, da odstopi iz svojega mesta, ker ščiti Boruta Pahorja, ki je največji kršitelj človekovih pravic. Škandal se je zgodil že na začetku, ker niso dovolili javnega snemanja, javnega dogodka. In oni se seznanjajo z grozovitimi dejstvi kršenja 72. člena ustave, ki govori o zdravem življenjskem prostoru. Ne? Vam bom zdaj prebral. 72. člen ustave Republike Slovenije. Vsakdo ima v skladu z zakonom pravico do zdravega življenjskega okolja. Država skrbi za zdravo življenjsko okolje, v ta namen zakon določa pogoje in načine za upravljanje gospodarskih in drugih dejavnosti. Zakon določa, ob katerih pogojih in kakšnem obsegu je povzročitelj škode v življenjskem okolju dolžan poravnati škodo, varstvo živali in t.t. naprej. Zdaj, včeraj je bilo 15 predstavnikov civilne sfere, civilnega prebivalstva, ne? Vlasta Nussdorfer, varuhinja človekovih krivic. Senko Pličanič nas je poučeval, kako ne mi pravno nastopamo proti državnim organom. In pa se pravi, direktorica urada, pa tajnica, ki se skupaj nič ni pisala na zapisnik, kot je zapisnika tudi verjetno ne bo. In če ne bi bilo tega le posnetka, tudi ne bi javnost videla, kaj se je dogajalo. Zdaj bom povedal nekaj podrobnosti. Marinček, ki se je pogovarjal z Magno, kot predstavnik civilne iniciative, je zdaj pogruntal, da so ga malo pelali lulat, grmoje, zato ker zakon o vodah kršijo 69. člen zakona o vodah. Dravsko polje je vodovarstveno območje in se bo boril, da se tam ne bo dal dovoljenje za težke strupe. Med drugim je povedal tudi to, da je v Račah proizvodnja glifosata, te Američani hočejo povečati proizvodno za 6-krat, se pravi, oni hočejo povečati genocid nad Slovenci za 6-krat. Glifosat je rakotvoren in v tem trenutku zdaj za vso odgovornostjo povem, da je glifosat rakotvoren in da delate rodomor. In zato je Židan odgovoren za rodomor v Sloveniji. Potem so bili še neki prekmurci, ena ženska, ki pravi, da je ta lobi, ki delajo elektrarne, tako močan, da že grozijo. Ne? Zdaj, ne vem, mogoče se bo sam predstavljal, jaz jo nisem spoznal. Potem je bila civilna iniciativa Modro nebo, ki je dala podatke, da so že večkrat poslali, urgirali, da je vse dokazano, da iz avionov s
spuščajo bari, stronci, liti, kadmi, viruse, pesticide, morgolemske bolezni se zdaj nastajajo. Trimetil, aluminij, Alzheimer nastaja, skratka gre za vojaške poskuse in geoinženiring, umetno ustvarjanje vremena. In skratka, varuhinja človekovih pravic, krivic, ne bo naredila totalno nič, in zato, ker sploh ne ve, nima stika z realnostjo in ne ve, nimajo pojma, in mi smo jih prihiteli za 6 let in sploh ne vejo, kaj se dogaja. Ljudje crkujejo res kot podgane, špricajo nas kot komarje in varuhinja človekovih pravic sploh ne bo nič na tem področju naredila. Zato, ker nič ne more. Edin, kar lahko naredi, je to, da odstop. Ne? In da pokaže s prstom na Boruta Pahorja, da je kršil že večkrat ustavo Slovenije. In pozvati bi morala kar ne par ministrov, da odstopi oziroma kazensko ovadbo za rodomor bi mogla. Pa tega ne bo naredila, bomo zdaj mi naredili to. Zdaj, z civilne inicijative Modro nebo bo še poročilo prišlo za javnost. Mrinček, ne vem, bo dal kaj za javnost, on se pač zdaj ukvarja z zakonom o vodah. Ostali pa so bolj one man band, oziroma samostojni volkovi. Tako da ljudje, zahtevajte, da se da Židana v zapor. Zato, ker vas zastrupila z glifosatom. V redu?